Nekega dne na robu gozda sta se srečala zajec in želva. Želva je začela pogovor kar nekoliko napeto in rekla: "Slišim, da se hvališ, da si najhitrejši med vsemi. No, pa da vidimo. Izzivam te na dvoboj v teku." "No, pa pristanem. Okej. Sem kar že izbral, kdo bo sodnik. Lisica, ali si jo vprašal?" "No, veš, da bo rekla ja, saj vedno reče ja." "No, pa bomo videli. Greva po lisico." "No, pojdima." "Pozdravljena, botra lisica." Zajec se je kar sam odločil, da boš ti sodnica, ker sva se zmednila, da bomo naredila tekmo, ker zajec misli, da je hitrejši od mene. "Seveda bom sodnica, zakaj pa ne?" "No, sem ti rekel, da bo pristala." "No, pa pojdimo." Pripravljala sta se in pripravljala. Zajec se je močno ogreval, želva pa kar umirjena. Moram se dobro ogreti, dobro ogreti. Ja. Tudi jaz se ogrevam malo. No, zdaj se pa pripravita. Sta pripravljena? Sma. Okej, pripravljena, na štartu in zdaj. Zajec je urno tekel, kot so ga nesle noge. Tako da želve sploh še ni več videl, ker je tako počasi tekla, kot na nekakšnem sprehodu. Zato se je odločil, da se bo malo spočil in si rekel: "No, saj je še daleč nazaj, lahko se malo spočijem. Saj me tako ali tako ne bo mogla premagati." In se ulegel ob drevo. Zaspal je. Medtem ko je zajec spal, je želva prišla mimo njega, se ozrla in rekla: "No, saj spi, lahko grem lepo počasi naprej." In odšla. Zajec se je zbudil, zbudili so ga sončni žarki. Pretegnil se je, pogledal nazaj in ojoj, kje je želva? Želve ni nikjer. Kar so ga nesle tačke, je odhitel. Urno je še vedno tekel. A bilo je prepozno. Želva ga je že čakala na cilju. "No, si me pa že premagala." "Seveda sem te. In res je, da si hitrejši, ampak jaz sem veliko bolj vztrajnejša. Za drugič se bolj potrudi." Nasmehnila se je in odšla počivati v najbližjo senco. Zajec pa lepo nazaj proti domu. "No, te je pa le premagala, a ne?" "Ja, za drugič se bom veliko bolj potrudil. Veliko."